Med infekcijskimi boleznimi, ki jih prenašajo klopi, je v Sloveniji najpogostejša lajmska borelioza, ki se pojavi nekje v 4500 primerih letno. Te številke sicer precej varirajo, nekje v zadnjih 10 letih med 2500 in 7500 prijav letno. Sledi klopni meningoencefalitis z okrog 100 prijavami letno. Redkeje pa se pojavlja humana granulocidna anaplazmoza. Te je precej manj, tam nekje ocenjujemo 10-krat manj kot klopnega meningoencefalitisa. Podatke pa ima NIJZ samo za klopni meningoencefalitis in lajmsko boreliozo, ker sta to dve bolezni, spada med nalezljive bolezni, za katere je prijava obvezna. Slovenija je endemsko področje za klopni meningoencefalitis in lajmsko boreliozo. Največja pojavnost klopnega meningoencefalitisa je na Gorenjskem, na Koroškem, v Ljubljanski regiji, na Notranjskem, medtem ko je lajmske borelioze največ na Goriškem, pa morda tudi na Gorenjskem, pa v Mursko-Soboški regiji. Pred vbodi klopov se pač ščitimo tako, da skušamo čim bolj zmanjšati vbode klopov, in to na način, da pač uporabljamo ustrezna oblačila, repelente, da se pregledamo po prihodu iz narave. Proti klopnemu meningoencefalitisu pa se zelo učinkovito zaščitimo s cepljenjem. Cepljenje je v Sloveniji priporočljivo za vse osebe nad 1 letom starosti oziroma ki so stari 1 leto in več, ki živijo na takih območjih ali pa predvidevajo aktivnosti na območjih, kjer je klopni meningoencefalitis endemičen. Potrebni so 3 odmerki za osnovno zaščito, potem pa še poživitveni odmerki. Prva 2 odmerka osnovnega cepljenja se data v razmaku 1 meseca, sledi poživitveno oziroma ta 3. odmerek po 5 do 12 mesecih in potem poživitveni odmerki čez 3 in vsi naslednji potem na 5 let. V Sloveniji je bilo redno cepljenje proti klopnemu meningoencefalitisu uvedeno v letu 2019 za 2 generacije, eno generacijo otrok in eno generacijo odraslih. To so bili tisti otroci, ki so takrat dopolnili 3 leta starosti, in pa tisti odrasli, ki so takrat v tekočem letu dopolnili 49 let starosti. V naslednjih letih se je ta program še razširil, tudi vsi zamudniki seveda so upravičeni, to so tisti, ki niso izkoristili tega cepljenja takrat, ko so bili prvič upravičeni do tega cepljenja. V letu 2026 velja, da so do cepljenja v breme obveznega zdravstvenega zavarovanja upravičeni otroci rojeni od leta 2016 dalje in pa odrasli rojeni v letih 1970 do 1981. NIJZ je predlagal, da se ta program razširi še za 2 dodatni generaciji, ampak to bo predvidoma, ko pač bo izšel nov program cepljenja. Na Kliniki za infekcijske bolezni in vročinska stanja v Ljubljani zdravimo približno 2/3 vseh bolnikov z dokazano boleznijo v Sloveniji. Se pravi, da se koncentrirajo te bolniki predvsem v naši ustanovi. Kako bolezen poteka? Tipičen potek, več kot polovica, pri polovici primerov bolezen poteka v 2 fazah. Kaj to pomeni? Bolniki običajno zbolijo z vročino, glavobolom, splošno utrujenostjo, bolečinami v mišicah, sklepih, manjši delež bolnikov ima tudi prebavne težave, potem pa te težave izzvenijo, pri nekaterih povsem, pri nekaterih se samo omilijo, potem pa nastopi druga faza bolezni, ki je običajno bolj izrazita, bolniki imajo visoko vročino, glavobole, precejšen delež bruha, lahko se pojavi tresenje, lahko motnja zavesti. Pri približno 5 do 10% bolnikov pa se v najtežjih primerih razvijajo hromitve različnih mišičnih skupin. Se pravi, bolezen že v akutni fazi lahko poteka zelo različno težko, ni pa to vse, kar nam bolezen zapušča. Bolezen nam zapušča tudi dolgotrajnejše posledice. Približno polovica bolnikov sicer povsem okreva,
Pri dobri tretjini bolnikov pa bolezen zapušča dolgotrajne posledice. Kaj to pomeni dolgotrajne? Lahko leto, dve, lahko več, pri nekaterih pa celo vse življenje. Zdaj, kakšne so te težave? Običajno bolniki navajajo glavobole, pa imajo lahko dolgotrajne težave s spominom, pa s koncentracijo. Pri tistih, pri katerih so se razvile ohromitve, pa te pri približno polovici primerov vztrajajo celo življenje. Tako da bolezen ni težka samo v akutni fazi, lahko zapušča tudi dolgotrajne posledice, ki lahko pomembno vplivajo na kvaliteto življenja. Poteka v državi ciljni raziskovalni program z naslovom Nadzor prenašalcev vektorsko prenosljivih bolezni, v sklopu katerega tudi izvajamo monitoring klopov po celotni državi. Beležimo v Sloveniji približno 16 vrst klopov, od katerih je najpogostejši gozdni klop, Ixodes ricinus, ki je zelo pogost, prisoten po celotni državi in splošno razširjen. Je pa to tudi vrsta klopa, ki ima širok spekter gostiteljev, od divjih do domačih živali in pa tudi človeka. Zato je tudi eden izmed najbolj pogostih prenašalcev povzročiteljev bolezni. Kot sem rekla, je splošno razširjen, zelo hitro postane aktiven, ko se nekje temperatura tal dvigne nad 6 stopinj Celzija, klopi že postanejo aktivni. Tako da letošnje leto lahko beležimo aktivnost že zelo zgodaj, že v januarju, predvsem v primorskih toplih regijah. Prejšnji teden pa smo bili na terenu še tudi po ostalih delih države in lahko potrdimo že precejšnjo aktivnost te vrste in tudi drugih vrst. Razlog so seveda visoke temperature in pa ugodne razmere, saj je vlaga eden izmed glavnih razlogov, da so klopi aktivni, tako beležimo nekakšno sezonsko dinamiko klopov, ki dosežejo svoj vrh aktivnosti ravno v teh spomladanskih časih, zgodaj spomladi in pa spomladi. Potem zaradi suše in visoke temperature nekako postanejo manj aktivni in nek manjši vrh zabeležimo tudi jeseni, vendar je tole spomladansko obdobje tisto najbolj. So klopi najbolj aktivni. V primerjavi s preteklimi leti bi lahko rekli, da lahko pričakujemo dosti podobno sezono kot lansko in predlansko leto, tako da preventiva in zaščita vsekakor priporočljiva. Ključna preventiva je torej, da se primerno opremimo, ko gremo v naravo, ampak hkrati je pa v bistvu treba poudariti, da tudi na vrtu lahko dobimo klop, da ni samo v gozd treba iti. Tako, klopi, predvsem vrsta gozdnega klopa je prisotna tako rekoč povsod. Lahko jo najdemo v gozdu, na gozdnem robu, na travniku ali pa na domačem vrtu. Kjerkoli so prisotni gostitelji, so prisotni tudi klopi. Mogoče bi tukaj še samo poudarila, da klopi ne tekajo za nami, so pasivni, čakajo na vegetaciji nekje do višine naših dimelj, zato jih najbolj pogosto na sprehodih ali pa z delom na vrtu lahko poberemo in zlezejo na nas in se prisesajo. Lahko pa po nas tudi lahko pa tudi splezajo višje, tako, ja. Ne pa, da padejo. Pregledati lesišče, ne? Tako. Ne pa drži pa, da bi padali z dreves ali skakali na nas. Okay. Zdaj mogoče, če najprej povem, da po podatkih iz raziskave iz leta 2019 je 22% slovenskih prebivalcev bilo že cepljenih z najmanj enim odmerkom cepiva proti klopnemu meningoencefalitisu, redno pa je takrat poročalo, da se cepi proti klopnemu meningoencefalitisu 8% prebivalcev. Zdaj vemo, da tudi te generacije, ki so upravičene do cepljenja v breme obveznega zdravstvenega zavarovanja, nimajo bistveno boljše precepljenosti. Mislim, zakaj je težko govoriti o precepljenosti pri klopnem meningoencefalitisu? Tukaj imamo 3 odmerke, kot sem prej rekla, osnovne odmerke, potem so te poživitveni odmerki, kaj zdaj pomeni, je precepljeno s prvim odmerkom, s drugim, s tretjim. Mi vemo, da imamo recimo 1/3 teh otrok, ki so upravičeni do cepljenja, je približno cepljenih
z osnovnim cepljenjem, medtem ko pri odraslih je teh morda četrtina ali pa še to ne, če sem prej rekla, da je v Sloveniji 22% prebivalcev bilo že vsaj enkrat cepljenih, je to tam nekje, tako da ni bistveno višja precepljenost. Skratka, precepljenost je relativno nizka. Ob tem, da je Slovenija celotna država Ob tem, da je endemska. Slovenija endemska, ja, seveda, v nekaterih področjih malo bolj, v nekaterih malo manj. Na Primorskem, recimo na Dolenjskem je tega klopnega meningoencefalitisa bistveno manj, ampak recimo Gorenjska, Koroška, ne vem, Celjska, en del Celjske regije, Notranjska, Ljubljanska tudi, skratka, to so pa predeli, kjer je zelo veliko klopnega in bi bilo prav, da so prebivalci, ki hodijo v naravo, pocepljeni. Ja, kot smo že prej slišali, lajmska borelioza je najpogostejša bolezen, ki jo v našem okolju prenašajo klopi. Imamo pa na srečo, za razliko od klopnega meningoencefalitisa, ki smo prej o njem govorili, in zaenkrat specifičnega zdravila nimamo, proti lajmski boreliozi na voljo dobro zdravilo, in sicer lajmska borelioza je bakterijska bolezen in na voljo imamo učinkovite antibiotike. In večino primerov lajmske borelioze, če smo rekli, da je nekih okrog 4000 primerov, v 95% se lajmska borelioza pokaže z značilnim kožnim izpuščajem, ki če ga prepoznamo, če ga ustrezno zdravimo, pravočasno zdravimo, bolezen ne zapušča nobenih posledic. Tako da pomembno je, da klopa čim prej odstranimo, ko ga dobimo, in da ko opazujemo mesto vboda klopa in da pravočasno dobimo antibiotično zdravljenje. Tudi to se zgodi, da dobimo klopa, veliko smo na terenu, najpomembnejša je preventiva, najboljše so, ko gremo v naravo, ko gremo v sprehod, ker vemo, da lahko so prisotni tudi klopi, da se primerno zaščitimo, to je predvsem z oblačili, ki so priporočljivo svetle barve, zato da klopa lahko hitro opazimo, dolge hlače, dolgi rokavi, čim više na vratu tudi ovratnik. Sama, ker sem na terenu, nosim tudi zaprta obuvala in ponogavice poveznem čez hlače, srajca za hlače in pa redno pregledovanje po vsakem terenu. Na terenu pa uporabljamo tudi razne repelente, ki jih lahko dobimo na trgu in so uspešni, je pa priporočljivo jih ne nanašati na kožo, saj lahko se kopičijo razne snovi preko kože v telesu, zato je priporočljivo nanašanje na oblačila in pa po vsakem terenu, po vsakem obisku narave, vsa ta oblačila tudi direkt v pralni stroj in pa pod tuš in pa se redno pregledovati. Hvala zdaj za enkrat vam, zdaj ste pa vi na vrsti, to sem vprašanje vam. Jaz imam vprašanje, zdaj, ne vem, če sem prav razumela, zdaj klopi že so? Klopi so, tako. Ste že kaj primerov bolezni zabeležili? Zaenkrat v letošnji sezoni bolnika s klopnim meningoencefalitisom še nismo imeli, so pa posamezni primeri lajmske borelioze. Zdaj, vprašanje, koliko hitro bojo šle te širitve, ampak zdaj jaz si predstavljam, da v nekaj letih pa mogoče bomo tudi kaj bolj pogumno, glede na to, da itak se ljudje ne odločajo toliko, potem nekako gre vsako leto nekako lažje skozi, se mi zdi tudi te širitve, ker pol pač to niti ne pomeni kakšnega bistvenega dodatnega stroška. Malo je vseeno treba, tako ne moramo reči kar naenkrat za vse, zato ker pol je čisto nemogoče in planirati cepivo in kdo bo to izvajal, mislim, v resnici je to vseeno, ne sme nam zmanjkati cepiva, pol tudi vprašanje, a res lahko toliko novega, mislim, to je novo delo, zdaj tudi za tiste, ki izvajajo to cepljenje, tako da koliko tega bi prenesel sistem. Zdaj seveda, če samo ponudiš, pa itak ni odziva, potem je tudi mogoče, ne vem, vprašanje, koliko je smiselno sploh ponujati, ampak na vsak način bi bilo treba si prizadevati, da bi vsaj te skupine, ki so upravičene, to čim bolj izkoristile. Kaj pa naredijo tisti, ki so se morda cepili z enim odmerkom, s dvema odmerkoma, pa se sprašujejo, kakšna je zaščita, kaj svetujete v takih primerih? Kar predvsem takih prebivalcev, ki niso potem prišli do tretjega odmerka, tudi če so se cepili?
Ja, dobro je, da se cepijo vsaj še s 3. odmerkom ali pa vsaj, mislim, tako, no, recimo po enem 4. odmerku je zaščita relativno, zdaj, ravno prej smo se pogovarjali tudi o teh priporočilih za cepljenje, ne. Kar nekaj držav se zdaj počasi odloča, da so začeli pač priporočati poživitvene odmerke na 10 let, ne. To je treba tudi pri nas, ne, ker zdaj večina držav ima priporočila taka, kot jih priporoča proizvajalec, ne, ampak jaz mislim, da glede na to, da tudi te države, ki so šle na te daljše razmake, pravzaprav nimajo težav oziroma nimajo zato več primerov, da bi bilo treba o tem razmisliti tudi pri nas, ne, in bolj res spodbujati, da se ljudje čim več, recimo osnovno cepijo, pa potem še s temi poživitvenimi odmerki, ki pa res bi bilo mogoče dobro, da ne bi bilo res treba kar naprej obnavljati. No. Pa mogoče bi tukaj dodali, da tisti, ki so se že samoplačniško cepili, ne, pa recimo potem pridajo glede na svojo letnico rojstva, ko se program širi, pridajo v to kvoto upravičenih, ne, do brezplačnega cepljenja, še vedno imajo 3 poživitvene. Zaenkrat je tako, da vsakmu tismu, ki je upravičen, ne bi pripadali 3 odmerki. No. Zdaj pa, a so to, mislim, ali za osnovno ali pa za poživitveno cepljenje. Omenili ste nekaj regij, kjer so najpogostejši klopi, morda zakaj ravno tam? Ne, da so najpogostejši. Recimo lajmska borelioza se pojavlja po celi Sloveniji, kjer so klopi. Ne. Medtem ko klopni meningoencefalitis se pa bistveno bolj pojavlja na nekaterih območjih. Ne. In to je res Gorenjska, Koroška, Notranjska, mogoče del Celjske regije, no, tako, zelo izrazito. Ne. Recimo na Primorskem je klopnega meningoencefalitisa bistveno manj, recimo sploh Goriška regija. Ne. V nasprotju s tem je pa lajmske borelioze na Goriškem največ. Ne. Tako da nista čist primerljivi. Ne. Je to odvisno od gozdnih površin ali Ja, prav tako, ne, včasih smo rekli žarišča klopnega meningoencefalitisa. No. Pač nekje so klopi okuženi, drugje pa manj. No. A imate vi slučajno odgovor na to vprašanje? Ja, klop se v bistvu je samo prenašalec povzročitelja bolezni in klop ima 4 razvojne stadije, jajčico, ličinko, nimfo in odraslo žival. In za vsako levitev in razvoj v višji stadij potrebuje obrok krvi. Tako da klop se v bistvu iz rezervoarja, ki so lahko mali sesalci ali divjad, v bistvu okuži z povzročiteljem bolezni in je kot prenašalec na naslednjega gostitelja. Tako da verjetno gre zaradi okuženosti in prisotnosti rezervoarjev teh povzročiteljev bolezni za posamezna žarišča v posameznih delih Slovenije. Mogoče, tisti ljudje, ki grejo recimo po 2 odmerka, potem pozabijo in 3. odmerka po poživitveni odmerk in se potem spomnijo, da bi pa vendarle radi pri zaščiteni, je treba iti verjetno celotno Ne. No, pri nobenem cepljenju, oziroma pri vseh cepljenjih zdaj rečemo, da se nikoli ne začenja znova. Da vsak odmerk šteje. Lahko je sicer slabša zaščita, preden dobijo tisti 3. odmerk, ampak ko ga dobijo, zaščita v redu. Tako da, ja, mislim, tudi če je, včasih smo dobili vprašanja, ne vem, 20 let minimum poživitvenega odmerka. Pač bo dobil zdaj poživitven odmerk, mogoče je bil zdaj 10 let nezaščiten, ampak ko bo dobil tisti poživitven odmerk, se pa spet vzpostavi zaščita. Tako da nikoli ne začenjamo znova, no, zmeri se pač dodaja te poživitvene odmerke. Koliko torej je strošek cepljenja, za vse 3 odmerka osnovne za tiste, ki torej niso v tem, ki niso upravičeni? Jaz ne vem, saj na naši spletni strani je cenik, no, a je okrog 30 evrov en odmerk. Ja, nekaj tacka. Tam okrog 30. Bomo vam poslali, no. Ja, tam. Pa so vsi isto? Ja. Zdaj zadnji 2 leti mislim, da je bilo razdeljenih okrog 135.000 odmerkov. Po podatkih iz tega našega registra ERCO, to se pravi elektronski register cepljenih oseb, je letno opravljenih tam 125.000 cepljen. Ne? Ampak to je 1., 2., 3., ne? Tako pa pri otrocih, pri odraslih, ja, enih toliko, recimo 110-125.000 cepljen v enem letu. Opravljenih, razdeljenih pač seveda še nekaj več odmerkov, ne? Tudi bolj vprašanje, kako je z beleženjem, so čisto vsi zabeleženi, no, ampak praviloma ne bi bilo tako.
katerih primerih se ta značilni izpuščaj ne pokaže, čeprav večinoma se na kaj ne bodo bolniki pozorni v takih primerih? Kaj je tisto, kar je pripelje zdravljenje? Kot sem že rekla, najpogostejši je ta izpuščaj. Velikokrat lahko, da ga bolniki ne opazijo, ker je na takem mestu, da ga ne opazijo. Sicer je pa potem naslednja oblika lajmske borelioze, ki je po pogostosti sledi kožnemu izpuščaju, lajmska nevroborelioza, se pravi prizadetost osrednjega živčevja. To se pa običajno kaže z glavoboli. Posebna oblika je pa meningoradikulitis, se pa take pasaste žgoče bolečine, ki se običajno pojavljajo v nočnem času. Običajno so pa bolniki z lajmsko nevroboreliozo nimajo vročine, predvsem če govorim za odrasle bolnike. Lahko se kaže z glavoboli oziroma meningoradikulitis je taka značilna manifestacija.